V Mariborski knjižnici na slovenski kulturni praznik Ure pravljic za otroke pripravljajo že več kot 10 let. A veš, kdo je bil France Prešeren? Tisti gospod, ko je pripovedoval pravljico o Urški. Doktor Fik Fik. Zakaj pa? Ker je vedno v žepu nosil fige. Napisal je našo himno Zdravljico. Živela si narodi, kjer hrepe ne dočaka dan, da kadar sonce hodi, preperi smeha pregnan. Knjižnico je obiskala tudi njena ambasadorka in pisateljica Janja Vidmar. Za 1 uro je postala knjižničarka. Mislim, da so knjižničarji tisti, ki so pravzaprav povezovalci v tej državi, kjer nihče več ne kupuje knjig, ker si jih pač ne more privoščiti. V Pokrajinskem muzeju so pripravili vodstvo postalni razstavi. Obiskovalci so si lahko ogledali arheološke najdbe. Na Radiu Marš pa so na svoj rojstni dan izobraževali nov kader. Že od leta 90 dajajo glas študentom, manjšinam in marginaliziranim. Opozarjanje na to, da so določeni ljudje, ki jih zdaj vidijo Mariborčani kot podrepnike, je pač z naše strani bilo poudarjeno že veliko, veliko prej, kot so se pa dejansko zgodili radarji, ki so potem prinesli to, kar so prinesli. Marševci kljub pomankanju denarja še vedno ustrajajo, ostajajo kritični in uporniški. Kot pravijo, ne igrajo se v peskovniku, to vlogo so jim oduzeli slovenski politiki.